Pozdravljeni, dragi, moje ime je Tesla in dobrodošli v nove epizode Project Ozone 2. Ne skrbite, res je črn ekran, ampak črn je tudi pri meni. Zdaj pa, če se obrnem, pa ni več črn. v Last Millennium sem. Tudi delam eno zanimivo farmo, ki ne vem, kako se nisem tega že prej lotil. Vedel sem, da to obstaja, ampak enostavno se mi ni zdelo vredno, da bi jo šel zgraditi, pa ne vem, zakaj ne. Glavno ima ta farma dela neskončni EMC, EMC, in res dela neskončno. Pozitivni loop je, da vam razložim. Če gremo pogledat ludicrite block, nekaj tajega se napiše, ludicrite block, se vidite, da se naredi iz Ethereum bloka, iz Plutonium ingota pa iz Blaze roda. In zdaj, če to skupaj seštejete, 4x2000 plus 2x21000 plus nekaj malega, 512, to je precej manj kot pa 450 000. In kar pomeni, da če mi z EMC-om naredimo te materiale, naredimo en blok in pol tisti blok spremenimo nazaj v EMC, bomo na koncu imeli pozitivno EMC-ja, ker porabimo manj za surovine, kot pa ga na koncu dobimo iz enega bloka. Kar pomeni, da če zdaj jaz v tale DSU Deep Storage Unit iz tega vlečem ven ludicrite blok, ga tešim v tele 3 kondenserje, mimo grede tukaj imam nareto na round robin, kar pomeni, da dava v vse 3 kondenserje enako hitro. Torej, če ga tešim sem noter, delam te bloke, očitno se Ethereum blok dela dosti bolj počasi, ne se dela bolj počasi, samo vijal nisem. Toti so mi ta hudo všeč transpozerje, oziroma translokatorje. Zaradi tega, ker se vidi, kak itemi šivajo, tak legenda mi je, no. Pol pa imamo tu noter nared recept, ludicrite block, nič posebnega, tu je naredil na keep, kar pomeni, da poskuša v tem inventorju ohraniti vsaj en blok vsake vrste. Pa je to to. Pa tu imam na ext naredil, kar pomeni, da karkoli z crafta da v tale output slot tule. Pol pa, malo sem šnofo, bo že boljše, jutro je. Zjutraj sem vedno, imam vedno polnjenost, ne vem zakaj. Pa tu sem naredil na slow, imam naredil, ker tak in tak ne rabim na hitro kreftanje. Pa še zdaj vidite, gre gor, vidite. In v bistvu, če pogledamo, imamo 700 000 ludicrite bloku, kar je ogromno EMC-ja. To lahko mi se tudi v bistvu razbijemo, da vam pokažem, Deep Storage Unit nič ni posebnega. Pol imam translocator in to zdaj pač šopa, ne. Zdaj pa, če hočemo vidjeti, koliko je česa, imamo pa Deep Storage Label iz Simple Labels. Še imaš karkoli v drugem tem modu, še imaš karkoli drugega v tem modu. Imaš. Achievement Stand. Pa Achievement Book. Ne, Simple Labels. To so Simple Achievements. Ono so pa Simple Labels. Torej, iz Simple Labels imaš samo en blok. Label za Deep Storage Unit. Cool. Svetovno. No in pol gremo to zdaj naprej delati. Imam jaz sklopen magnet? Imam, super. To sem malo preč blizu tu naredil. Malo bolj stran lahko naredimo. Tako. Pa na drugi strani malo več tega. Torej, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ni simetrično, ampak tako verjetno ne bote opazili, ker so dovolj na razen vrste, da ne bote opazili, da ni simetrično. Ni pa simetrično zaradi tega, ker imamo 33 različnih singularity-ov. In če se spomnite, singularity smo v prejšnji epizodi ugotovili, da lahko avtomatsko kreftamo, kar zdaj odpre možnosti, da seveda to naredimo avtomatsko. Sploh zdaj, ker imamo možnost, da v neskončnost proizvajamo EMC, je pa to še bolj privlačno, ker zdaj lahko dejansko v neskončnost proizvajali EMC, pa ga na to uporabljali v neskončnosti za tele singularity-je. Tako, je to zdaj vse lepo, je vse lepo. To mi je svetovno, temni glas sem se ravno zaradi tega izbral, ker je črno pol vse. Imam dejansko črnino pod sabo. Mogoče še kako bolj prozorno steklo,
bom to zamenjal s še bolj prozornim steklom. Ampak zdaj pa mi rabimo item konduite. Jaz sploh nisem vedel, ne, ampak tale Infinity Booster card, ne, deluje at any distance and across dimensions. Kako se zdaj to zbluzo? And across dimensions. Torej, deluje na katerokoli razdaljo, pa čez dimenzije. In zaradi tega lahko jaz uporabljam to tukaj v tej dimenziji. Brez problema, kljub temu, da imam farmo v... Mislim, da imam glavni ME sistem v na glavni dimenziji. Edini problem, kaj je, je, da imam neki bug, da če hočem shift klikant neki item iz ME sistema v moji inventori, se mi včasih zgodi, da mi ta kart nekod ven skoči. In pol pa ga ne morem nazaj na novo vstaviti, zaradi tega, ker nisem več v ta glavni dimenziji, ne, ker sem kao out of range. Ker kartice lahko v tale remote access controller, kako se temu reče? Wireless crafting terminal, ok. lahko vstavite kartice noter samo, če ste blizu ME terminala. Tako. Še na drugi strani. In to v bistvu zdaj poskušalo enakomerno staviti v vse te kondenserje ludicrite bloke. In to je to. In to je v bistvu vse, kaj dela. Tako. To je nevarnost včasih z pickaxom pa s tem odpirati guje na mašinah, zaradi tega, ker se mi lahko zgodi neki exception. To je... Opa! To je pol, ko že tak dolgo že zdaj igram, toti Project Ozone, da že vem vsaki bug po mojem. Kaj je nevarno, torej nevarno je s pickaxom odpirati mašine. Pol... kaj še kaj takega? Ja, tako sem rekel tisto, da ko shift kliknete iz ME sistema, da vam včasih tisto kartico ven zeme. Pa verjetno še kaj, ko zdaj ravno kar se ne spomnim. Tako in zdaj... To bom tudi zdaj nekje skupaj združil. Pač zdaj tu ne bom prej skrbeli, da je lepo. Mogoče bom že pol poskrbeli, da je bo lepo, ampak zaenkrat mora biti samo funkcionalno. Auč. No. Hvala. Mogoče bi tak naredili, mislim, da malo lepše. No. Pa tu moram dati na disabled, da se ne bo povezovalo, pa tu tudi na disabled. Evo ga. Super, odlično. In zdaj še moram to samo napeljati sem do Deep Storage Unit, ki je tukaj. Dati noter extract, dati noter speed upgrade. Tako, 15. Narediti round robin. Tako, round robin pomeni, to vedno znova pravim, ampak mislim, da ni to tako neko znanje, ki bi ga ljudje vedli. Round robin pomeni, da poskušam v vse vstaviti enako število. Evo ga. Sicer jih jemlje po en stack, ampak zdaj bojo vsi dobili en stack ludicrite blokov. Evo ga. Zdaj bo pa začelo spet znova. Ja, tu ima pa dva stacka. Če ne je bilo round robin, bi prvo tega nafilalo do kraja, pa pol tega, pa pol onega in ne bi ravno vreje delalo. Tak, zdaj ko malo pa to, pa ako začnemo polniti noter singularity, ne? Singularity. Singularity. Prvo, ko imamo je iron. Torej, iron blok. Pol imamo gold. Gold blok. Ko imamo pol? Pol imamo lapis. Iz česa? Iz lapis bloka? Aha, lapis bloka. Torej, lapis blok. Aha, lol, vse imam že lapis bloke pripravljene. Torej, nekot tak naj bi to delalo. Ok. Super. Bup. Super. Bup. Super. Zdaj pa še rabimo transposerje. Oziroma translokatore. Translokator. Pa malo več jih bomo rabili, he? Ampak sploh ne skrbite. Zaradi tega, ker lahko zdaj jaz... Ne. Hodil sem enega uporabiti, samo mi ni najboljši. Zdi se mi pametno, zaradi tega, ker to naredim... Mora še dal blok. Aha, okej. Okej, torej.
Še tako naredimo, evo ga. Prek zadosti, prek zadosti. Glej, kaj imamo. Tako, pa še glowstone. Pa lahko začnemo delati tak, pa tak, pa tak. Neko, da me spravo to tako si smiselno razporediti po našem inventorju. Oziroma ne, tu grem noter, pa ta gre ven. Evo ga. Vrum. Evo ga, že dela. Kako se je to namo, ko smo to ven sipalo. Kaj si nor, gled to. In potem bom šel, v bistvu tu bom stal. Mogoče bom tole za en blok dvignil, da bo česti na isti višini kot je steklo. In bom šel in bo to samo frrrr se sipalo. Opa, kap gold. No, vse ni problem, ker pol, ko bo vsi toti ljudi krajiti bloki, mislim, ko bo to polno. Spet mi misli prehitevajo. V tem je finta, jutro je, to sem že rekel, ko je jutro, mi misli prehitevajo, jaz pa ne govorim dovolj hitro. Kaj sem hotel reči je, da eni bloki rabijo več EMC-ja kot drugi bloki, recimo gold je zelo drag. Kar pomeni, da če bo poskušal tisti konduit v vse bloke enakomerno, mislim v vse kondenserje, ne. Oziroma, ja, des je to vredo. To ti ni prav. Če bi tisti moduit probal v vse kondenserje enako hitro vstavljati ludicrite bloke, se bo zgodilo, da bo gold vedno od zada šepal. Zdaj tega, ker bo dobil enako količino ludicrite blokov, ampak ker je pač gold blok bolj drag za narediti, bo pravo več EMC-ja in pravo več ludicrite blokov, ampak pač jih nemo. To pač lahko rešimo na dva načina. Prvi način je, da iz tistega DSU-ja bolj hitro eksportamo, da pač nafilamo vse totele kondenserje. Ker pol, ko bo drugi kondenseri polni, ne, bo pač konduit ti šal samo v gold kompresor. Ne, ker druga pač ne bo. No, kaj zdaj, ni mi hotelo se preklopiti. Se pravi, toti so mi ful všeč. Wow, oni so že polni, gled to. Skor na pol polni so že, vse to bi se lahko jaz pospešil, ne. Želim si, da bi lahko nekot natipkal, koliko itemov hočem iz MI sistema, pa mi je avtomatsko dal toliko itemov. To lahko jaz pospešim na tak način, pa da dam tule še en konduit. Še tu enega. No. A ne morem? O! O! Ohoho! Ok, te pa nič. Te pa nič. v bistvu, ja, te pa nič. Nič ne moremo. Re. Ker imamo ta deep storage in deep storage zgleda, da ja, pač se jemlje kot en blok. Ok, gremo še to na hitro narediti. Po pa mislim, da bo že tisti singularity, torej iron singularity prvi že pripravljen, tak imam občutek, he? Prošel moramo pa samo avtomatski crafting table, dire crafting table, da bomo lahko avtomatsko craftali endest pearl in pol bomo imeli avtomatski endest pearl. Ker imam feeling, da še bomo rabili ogromno tega. Ravno zaradi tega nočem tega ročno delati. Zdaj, ena možnost je, da bi naredili recepte v MI sistemu, pol je pa v MI sistemu rekli, rabim toliko pa toliko endest pearlo, pa bi on rekel, ja, daj mi 10 ur, pa sem rekel, ja, vrej, bom šel v službo, pa prijem pač pol nazaj, pa je to, ne. Ampak tega pač nočem narediti, hočem dejansko imeti čisto avtomatsko kreftanje. Tako, to smo zdaj naredili. In zdaj... 5 singularity že imamo. Translocator. Zdaj moramo pa od spodaj dati... Translocatorje, ne? Joj. Ja, dobro, tu pa le rabimo glowstone-a. Tu načeloma niti ne rabimo teh translokatorov, ampak lepi se mi zdijo. Lepi se mi zdijo, pa enostavni so za uporabo. Ker če bi upravljali tiste konduite, bi pol mogli konduite z vsakim... Pač če bi imeli tu en konduit dol, pa tu enega,
bi jih mogli ločiti z vrenčem, torej bi jih prvo postavili, potem bi jih pa ločili z vrenčem. Pa še tu je lažje spremeniti toti bunkico na translokatorju, ker ne rabimo odpirati guja pa nič, če bi pa imeli, če bi imeli pa tiste konduite, bi mogli pa ali odpreti tisti konduit, ki vleče ven stvari, pa bi nastaviti, da vleče ven vedno, ne samo takrat, ko ima redstone, pa onega, ko sprejema stvari, bi mogli odpreti pa nastaviti, da sprejema stvari. Tako da, ja, to mi je dosti bolj všeč. To mi je tudi bolj všeč pri item ductih iz Thermal Expansion, zaradi tega, ker je dosti lažje nastaviti, odkot se naj vlečejo stvari, pa odkot se naj, pa kam se naj tišijo stvari. Ful dobro, a ni svetovno, ni svetovni pogled. Tega bomo odstranili, ampak glejte to. Vlup, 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 svetovno, okej. In to se dela dejansko, v nulo. Malo nam ludi krajt blokov zmanjkuje. Ampak to se bo že popravilo. V bistvu lahko to popravimo. Ali pa ne, v redu je. Zmanjkuje jih, ampak to ni problem. Ko dobi novega, bo pač naredilo novega. Tu že imamo en singularity, tu jih imamo 7, tu jih imamo 8. Ko se bodo tudi česti napolnili, bo pač te singularity nehalo proizvajati, pa še samo gold singularity proizvajalo. Na dolgi rok bi mogli imeti vseh singularityjev enako število. To je cilj. Zdaj upam, da se bo to zgodilo. To je to. Gremo naprej singularity delati. Kaj imamo to? Redstone. Redstone imamo. Redstone imamo. No? To lahko zdaj malo pospravimo si inventory. Tako. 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 Ok. Redstone pol je pa nether quartz. Nether quartz. Aha. Nether quartz moramo pa skraftati. Kak? Aha, ker tak. Ok. Zdaj se dela iz tega. Ja, dela se iz blokov quartz. Ok. Prvo pa copper. Predelam, da je tudi kar blok. Tako da bomo rabili prvo blok narediti, ne? Ki... Ki, ne vem, aha, okej, ja, neutronium kompresor. Torej gremo mogoče, prvo torej hočejo imeti redstone, tako, se že začelo šopati. No, zakaj te te... Okej, nisem mogel shift klikniti, ne vem zakaj ne. Potem smo rekli nether quartz. Ja, ne morem shift klikniti, ne vem, vidite. Aha, zdaj pa šlo. Zgleda, da ne, mašina vreje dela, če tako hitro dobiva iteme, da pol ne morem ročno dati iteme noter, ali kak, ne vem. Tu pa moram zdaj narediti bistvo prvo en blok. Tako, in pol ta blok dati sem noter. Pa delati copper blok. Okej, cool. No. Ja, prosim, gledal noter. Da ga ne bomo stran vrečiti. Ne. Te pa nič, no. Tega bom pa shranil v sistem nazaj. Tu sem še naredil samo mičkeno izboljšavo. In sicer sem... Tu sem imel prej translokator, ne. Zdaj imam pa dva ender konduita. Oziroma dva item konduita. Vidite, da dva z dvema ven vlečem. Ki sta dovolj hitra, da se tu ne zadržujejo bloki. Ampak, fajn, kaj je, je to, da lahko konduitom določiš prioriteto. Teda tu je prioriteta ena. Tu je pa prioriteta nič, kar omeni, da če lahko bo prav vstaviti v ta sistem, v tale inventory, torej v tale drover. Kar omeni, da bo tale drover vedno poln ludikrajta in tudi, če bo tale deep storage unit čist prazen, ne, bo to še vedno pač nemo problem, zdaj tega, ker bo tale drover poln in bo tale zanka še vedno delala, karkoli je pa viška in ne gre v ta drover, bo šlo v ta deep storage unit in potem iz tega deep storage unita mi zelo hitro z tremi toti le konduiti, ne vem zakaj, črpamo ven, vse dobro, vse fajn, da so trije, črpamo ven ludikrajt bloke, ki so pač se proizvedli viška in vidim, da bi tu jaz lahko še to pohitril, to lahko še bolj hitro naredili. Komod. Zdaj ne vem, ali bi... Kaj če bi naredil še en ludikrajt blok? Mislim, še en recept. Tako. Tako, pa... Tako. Apply. Bo to zdaj kaj bolj hitro šlo? Ne vem. Ne bi vejo, če kaj bolj hitro.
Ne, izgleda, da bi bilo bolj hitro, ampak. Ma ja, no. Ali pa mogoče je, ker tale ima zdaj vedno. To je vse polno. Wow, ok. To je vse polno. Kaj pa, znižuje se, kaj številka? Ja, se, ja, ker po 100 gre dol. Sicer bo še nekaj cajta trajalo, da to tih 611 tisoč dol spravi, ne, ampak gre, gre počasi. Gre počasi, tak da, ne vem, če bo to lahko pozitivno prezvalo, mislim, da se bo čez čas to ostavilo, da mogli še več par takih zank narediti, da bo lahko bolj hitro prezvali, ampak ne v tej epizodi. To se mi je ful všeč, naredite se to, to bi se mogel že prej narediti, mislim, to bi se lahko naredilo še prej, da se sploh tole farmo šodil zanirati, te farme sploh ne bi rabo. Če bi se spomnil, da lahko to naredim, pa vejo sem, samo spomnil se nisem, da lahko naredim. To me najbolj jezi, da sem vejo, samo se nisem spomnil. Bi vam pa rače nekaj druga pokazal v tej epizodi. In sicer, če gremo v neder. Če malo šteka. Ojojoj. Če gremo v neder. Vidimo, da sem reaktor malo spremenil. Torej, ni več tistega. Kaj pa s tem tu? Joj, energije ni več. Aha, zaradi tega, ker se energijo premaknu. Cyanide procesor. Whatever. Tak in tak naraj energije. Sploh. Tak ne vem, zakaj to upravljamo. Oziroma, ja, dajmo to narediti. Dajmo to narediti. Bam. Tako. Pa bomo tule naredili, da je output. In to bi zdaj kljub tega moglo imeti polno energije. Cyanide procesor. Ja, sploh dela to. Tako ne vem, kaj dela iz tega cyanita. Aha, dela plutonium, aha. Pa pusti plutonium, plutonium tako ne rabimo. Plutonium ne rabimo, ker tak in tak z EMC-om delam oni plutonium. Tak in tak. Tale energy core ali pa energy storage, mislim, da ga tudi ljudje imenujejo, je zale tier nič, ali tier ena, pač osnovni tier. Tier ena, ja. In lahko shrani 45 milijonov RF-a. Zakaj sem to naredil? Naredil sem zaradi tega, ker moje toti capacitor banki, ne, niso več mogli dovolj hitro oddajati energije. Lahko so jo shranjevali, ampak output je pa vedno bil omejen s tem, na koliko totih le blokov sem bil povezan. In ker sem bil na en blok povezan, sem lahko samo 5000 spravo skos. Mislim, da bilo 5000, ne? Ja, 500 tisoč, ne 5000, 500 tisoč. In to je bilo pač premalo. Tale energy core pa lahko ogromno shrani, ampak ima tudi input pa output malo neomejen. Torej vi iz totih pylono lahko pošiljate energijo tja, pa lahko tudi ven dobivate. Torej jaz sem tule kraj stabilized flux duct, ki ima neomejeno prenosa. Tišim energijo iz reaktora direktno v tale energy core, ki ga pol, oziroma energy pylon, ki ga pol pošila v tale core, pol pa imam tudi drugega, ki ga pa direktno vleče iz kora, spet neomejeno prenosa, pa ga tiši sem noter, tako da pa te se rekti, tudi nimajo nobenih omejitev, nobenih izgub, kar omeni, da jaz tudi toliko, ko mi generator prizvaja, torej 120 tisoč RF, lahko direktno v te se rekti tišim, pa direktno pošiljam drugim šilom. Tako da, če jaz to kaj prav vem, bi to moglo mi omogočiti, da vam neomejeno neomejeno energije, da imam neomejeni prenos energije, da nisem omejen s prenosom energije, ampak sem omejen samo s proizvodnjo energije. Če jaz kaj prav vem, lahko da se motim, glejte, nisem vse veden, ampak recimo, no, recimo, da imam prav. Sem pa poskušal narediti večji kor, ki naj bi, opala, se tak naredil, to je zdaj tier 2. Pa dela! Okej, torej dela. Kaj pa tier 3? Tier 3 je pa večja kocka. Treba pa tier 3 narediti. Ker sem res, največji tier sem poskušal narediti. Pa mi ni ratalo. Pa tu mi zelo pomaga tale vant. Tako. Dela. Dela, super. Okej, te vremo tier 4. Mogoče moraš pa po vrsti graditi, pa enostavno pač jaz nisem po vrsti gradil in zaradi tega mi ni delalo. Čisto možno. Čekaj, tier 4 že rabi redstone bloke. Torej, rabi redstone bloke. Koliko jih rabi?
Aha, se vem, koliko jih rabi. To pa vzemimo še ven Wand of Shifting Crust. Moment, tale blok zamenjali, tako. Pa ga označili. Pa vse zamenjali. Pol bomo pa tu dali Draconium bloke. Pa naredili tako, opa. Tako neke vrste razširjeno kocko, no. Tako. Tako. Pa še na tej strani. Bam, bam, pa še od spodaj. In to bi zdaj spet moglo te delati, ali kak? Pa s prazno roko moram klikniti. Vidite, to pa ni. Unable to activate. Zakaj? Če pa imamo redstone bloke. Kaj pa te druga, toliko redstone blok? Block of redstone. Ali še kaj druga? Čaki malo. Draconium. Ni draconium, ampak je draconic evolution. Infused obsidian reactor core. Draconium block generator. Draconic. Draconium ore. To ni nič posebnega. Spawn egg za dragona je to verjetno. Light a fire that will not burn your house down. Ok. Orange diaper, aha. To je za reaktor vse. Ja, pač ne vem, zakaj to naj bi špilalo. Torej, nekod ga muči, redstone ga muči. Ampak je to navadni redstone iz Minecrafta. Ni chisel redstone, pa karkoli. To pa ne štekam. Ampak tier 3 smo lahko komod naredili, ne? Samo tier 4 nam pa ne dela. A 4-4 sem prav naredil. Koliko jih moramo praviti? 26. 26, torej 26 plus 38 je 56 plus 8 je 64, ja. Tudi 26 redstone bloku smo porabili. Ne vem, vse vam pravim, to pa mi zdaj ni čist jasno, zakaj ne dela. Ampak očitno je problem torej v redstone. Ja, to pa dela zdaj v prvo. In to lahko shrani zdaj, wow, 1,64 bilijonov RF-a. Ha, cool. Svetovno. Zdaj verjetno se je tudi tale sprazno, ne? Ja, čisto se je sprazno. In valjda se bo sprazno, dokler ne bo... Joj, po nesreči sem kliknil. Torej vidite, ne, puščice kažejo. Puščice kažejo noter, pomeni, da bo tale pylon polno, tale kor. Tu kaže puščice veni sredine, kar pomeni, da bo ga prazno. In klikate, oziroma to menjujete tako, da klikate na plavo kuglico. In jaz sem kliknil po nesreči, pa sem v bistvu naredil, da se tale tudi tiši noter energijo. Ah, svetovno. To je torej, dragi gledalci, naredili smo ogromno v tej epizodi. Tisto neskončno zanko, sem pokazal, ful dobra, to me je res svetovno. Sploh ne vem, ali so to za nalaž pustili noter, pa po mojem so tisti, ko so delali modpack, to za nalaž pustili, vedeli so, ampak so vseeno hoteli pač, da imamo to na možnost, to možnost. Oh, wow. Vruf, in potem se vsi prekinejo naenkrat. Svetovno, gledajte to, kako bo to, ej, tako bo to svetovno zvedelo, ko se bojo vsi singularity automatsko kraftali. Ha, 570, če jih imam. 570 tisoč. Tale pa še ni poln. Zdenkrat je samo 27 tavžnic. Totih. Okej. Okej, nič, dragi gledalci. Jaz sem tu počasi zaključil z epizodo. Če vam bila všeč, dajte lajkat. Naročite se še bodoče epizode in to je to. Uživajte še naprej in čao, bo. Preden končamo to epizodo, sem dolžen pokazati to tole sliko, ker je izjemna. Nažalost so določene surovine preveč potratne, zaradi tega se niti ne pač curek naredi, recimo tako tale emerald, samo malo špukne tu pa tam ven, ko dobi ludek right blok,
drugače pa ne teče konstantno. Nekatere pa teče konstantno, recimo tako tale Iron, to teče konstantno, samo frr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 
plutoniuma, da bomo lahko to napajali v eno, ampak pol ko bomo, ne, bo to svetovno. Jaz sem ravnokar zagnal, pa že imam en Emerald Singularity. Pa en plutonium, pa en 3 cyanide. Vse že imamo. Vse Singularity že imamo. Zdaj, mislim, da je bilo skoraj mogoče bolj pametno, če bi mi to zdaj povezali v neki ME sistem. Pa naredili, ne vem, ali neko avtomatsko kreftanje, ali kako. Ali kako bi zdaj to naredili, ker finta je, da zelo iti v vsaki čest posebej, pa klikati, pa odpirati. To je bilo skoraj mogoče boljše, če bi nastavil droverje, pa bi v droverje shranjeval noter. Da bi pol samo klikal, plp, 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 plp. Ali ne? Ali bo to preveč zamudno? Ne, pustimo tako je, pustimo tako je. Pa bom samo prišel, pa vzel en stack vsakega ven, pa skrefta en stack tih Eternal Singularity in to mislim, da ne bo pol taki problem. Ja, okej, ne bo. Ampak seveda, tudi Eternal Singularity je samo ena izmed stvari. Cel kup stvari še imamo. Rente, cel kup. Jaz sem poskušal to nekaj avtomatski crafting narediti. Dire crafting table se je. Dire crafting table, ali ne? Dire, aha, auto crafting table. To bom poskušal narediti, to delam zdaj. Infinity ingot, za Infinity ingot rabim Infinity crystal, ostalo že imamo vse. In za Infinity crystal rabimo pač te stvari. To imamo, auto tool station ni problem, molecular assembler ni problem, chaos catalyst ni ta hudi problem. Pač je, ampak ni ta hudo kriza, to lahko naredimo. Infinity Star, boli. Nether stare moramo tudi avtomatsko kraftati. Boli. Ampak to delamo. Auto crafting table delamo, da lahko pol s klikom avtomatsko kraftamo stvari. Okej, ampak zaenkrat, uživajte še naprej pa čaba.